Tega le ptička ranjenega, mislim, da je kosla. Sem prinesel tlele v sobo, pa sem ga namazal s konopljino kremo po kljunčku in on zdaj že 1 uro počiva. Zraven ima pa se jest. Pol bo pa zletel ven. Na svobodo. Tako da tole je zdravilišče za ptiče. Pri Egidiju za razno razne tiče.